Vsi vemo, da so podnebne spremembe glavni izziv, s katerim se moramo soočiti. Vsi vemo, da je promet, ne samo v Sloveniji, tista točka, kjer v bistvu najbolj zaostajamo za tem, kar moramo narediti. In zato, da ne bi samo govorili, smo vas hoteli danes vam pokazati, kako mi že delamo na temu, da bomo elektrificirali svoj vozni park. Začeli smo pred letom dni, dobrim letom, s sprejemom banalnega sklepa. Noben avto v hiši ne sme več biti ne dizel, ne benzinski. Je lahko samo električni ali pa priključni hibrid. Od takrat nam je uspelo svojo floto za več kot polovico flote že elektrificirati. In ni tako majhna, imamo 70 avtomobilov, danes jih je v hiši bolj malo, ker so na terenu in so električni. Prisotni smo na treh lokacijah in vse tri lokacije, na katerih smo prisotni, smo opremljeni s polnilnicami. Na ta način smo ugotovili, da to več kot zadošča, da praktično za vse službene poti, ki jih imajo naši zaposleni, zadošča polnilne postaje, ki so v naši lasti, lasti Genija. In izzivov, danes se sliši banalno, kako imeti elektrificiran park v celoti, bi ga že imeli, če bi bilo več avtomobilov na razpolago, je bil glavni izziv dobiti električni avto v Slovenijo. Ko jih bomo imeli dovolj, bomo v celoti elektrificirali. Jaz računam na roku leta dni, bomo imeli vsa naša vozila že elektrificirana. Še večji izziv je bil polnilna infrastruktura. Zakaj? Zaradi tega, ker zelo enostavno je postaviti eno polnilno postajo, mogoče dve na eni lokaciji, ko morate postaviti 10 ali 20, se pa veselica šele zares začne. Veselica, ki se ji reče uskladitev z električnim omrežjem. Ali to nizko napetostno ali srednje napetostno niti ni bistveno, v vsakem primeru je izzivo dosti. No, in na tem področju ta projekt, ki ga v bistvu ne peljamo kot projekt, ki ga peljamo kot real life, se pravi izkušnjo iz realnega življenja, zelo dobra popotnica za nas. Ker pomeni, da vemo, kako se tega lotiti. In ker vemo, kako se tega lotiti, bomo lahko potem tudi pomagali ostalim, da izpeljajo svojo zeleno transformacijo. In zadnja stvar, na katero smo ekstra ponosni in zakaj smo vas resnici povabili, to je vse samo uvod, je pa ta majhna stvar v moji roki, kartica z logotom Genij Sonca. To je kartica, s katero želimo vsem našim odjemalcem, ki jih zanima električna mobilnost, omogočiti, da lahko tankajo kjerkoli. Danes bi rad poznamo najprej sodelovanje z ponudnikom največje polnilne infrastrukture. Spravi, mi nismo lastniki infrastrukture, niti ne upravljalec. To je v tem primeru Elektro Ljubljana, ki ima blagovno znamko Gremo na elektriko in z njimi smo se najprej dogovorili, ker so največji. Dogovorili smo se, da lahko s to kartico naš odjemalec na katerikoli njihovi polnilni postaji polni, identificira se enkrat, od tu naprej se mu obračuna storitev na rednem računu za električno energijo. Pravi, ni treba se sekirati, ali imaš pravo kartico s sabo ali ne, ni treba se sekirati, če je polnilna infrastruktura, ni treba se sekirati, ali imaš dobro imetje na kartici, niti ni treba plačevati naprej. Dovolj je, da si odjemalec Genij ali elektroenergije in imaš kartico Genij Sonce s sabo. In praktično so večina skrbi ob soočenju z polnilno infrastrukturo je s tem odpravljena. Plus, kot rečeno, storitev se obračuna enkrat, konec meseca, na rednem računu in je zaradi tega tudi bistveno manj invazivna, če hočete, in se nam ni treba z njo soočati vsak dan. Storitvijo bomo začeli na način, tudi v bodoče verjamemo, da je ta storitev taka, da ne glede na to, kje se odločim, da imam tankov, elektriko, veli polnil, mora biti za mene stvar stroškovno neutralna. Spravi, naš namen je, da nekoliko, ko si podjemalec Genija ali elektroenergije, plačuješ vedno po enakih principih. Torej, vedno je osnova cena za energijo, ki jo imaš tudi sicer doma. Če polniš avto doma ali če polniš kjerkoli drugje, strošek je primerljiv. Za prvih 12 mesecev bo ta strošek energije pri nas brezplačen, plačana bo članarina. Članarina bo 1 euro na mesec. Nočemo, da je zastojn, nočemo, da je plačilo, ker hočemo, da se ljudje odločajo za storitev, ker verjamejo, da je storitev koristna, ne zaradi tega, ker jim jo nekdo dobesedno podari. V bodoče računamo, da bo ljudje pozabili na ta strošek, zakaj? Ker jim bo popolnoma vseeno. Strošek tudi sicer energijsko gledano so razmerno majhen, govorimo par evrih na mesec, ki jim primerjavi z preostankom računa za elektriko zares nekaj, kar ne bo štrlelo.
Na ta način verjamemo, da se odpravlja ena zelo pomembna psihološka barijera in to je, ok, koliko me to stane, ali bom tankal ali ne bom tankal in zakaj to počnem, ali bom tankal doma ali bom tankal kje drugje. Spravi, kar nekaj citi dvome padajo in se. Vprašanje polnjenja in plačevanja dobesedno enkrat za zmeri odpravi iz glav naših odjemalcev.